Najbolj si za me. Radio Krka. Krvodajalstvo v Novem mestu je zelo močno razvito in celo prednjačimo pred celo Slovenijo in smo po številu krvodajalcev za kakšna 2% boljši od slovenskega povprečja. Kar v številkah za Novo mesto pomeni, da smo v tekočem letu načrtovali 44 krvodajalskih akcij. Tudi imamo 4472 krvodajalcev. Vsako leto, tudi letos smo pridobili okrog 300 mladih novih krvodajalcev. Obeležili smo tudi 8 jubilejnih darovanj krvi, kar pomeni, da so to krvodajalci, ki so 100 in večkrat dali kri in organizirali smo tudi sprejem pri županu, kjer se je odzvalo 20 krvodajalcev. Danes pa priznanja in diplome podarjamo 67 novim krvodajalskim jubilantom. To so številke, ki kar nekaj povedo o situaciji na Dolenjskem. Kot smo že v praznovanju 130-letnice Rdečega križa na Dolenjskem poudarili, je ravno krvodajalstvo ena najbolj izpostavljenih vrednot in dejavnosti Rdečega križa. To, da v Sloveniji ohranjamo prostovoljno krvodajalstvo, je prav gotovo fenomen v svetu in prav je, da vsako leto to tudi ponovno izpostavljam, da se zahvalimo vsem tem posameznikom, ki res tako vztrajno darujejo kri. Vemo, da seveda kri je življenje, kri je najpomembnejša tekočina v našem telesu in seveda ni naključje, da je ravno srce povezano z besedo srčnost in jaz verjam, da so ravno krvodajalci tisti, za katere pa res lahko rečemo, da so srčni ljudje. Jaz res vsem jubilantom čestitam in želim, da se bomo še srečevali na podobnih dogodkih. Thank you.